Torej, nahajamo se v galeriji Fotografija, kjer je trenutno na ogled moja samostojna razstava z naslovom V teku. In že v bistvu naslov razstave zelo lepo nekako oriše moj trenuten fokus v ustvarjalni praksi, kjer dam zelo veliko poudarka na eksperiment, igro, na sam proces oziroma da me material nekako vodi do končnega produkta. S tem, da ni nujno, da gre v bistvu prav za končni produkt, ker dostkrat delam tudi na ta način, da materialu ali pa objektu ali pa fotografiji, v glavnem umetniškem delu, pustim, da se v bistvu skozi nekako delovanje le tega, da se spreminja, da je recimo razstava neka točka, kjer je zadeva dost dokončana ali pa končana ali pa primerna za nekako ogled publiki, da jo lahko izpostavim na razstavi. In po razstavi se večkrat tudi zgodi, da recimo isto delo, da v bistvu naknadno doživi še neko modifikacijo, neko spremembo, narejeno v bistvu za neko drugo priložnost, torej za drugo razstavo. V svoji praksi v bistvu se več ali manj ukvarjam oziroma preizprašujem fotografski medij, kaj fotografija sploh je, kaj je njen namen v bistvu in dostkrat tudi nekako izpodbijam ali pa širim to neko klasično dojemanje, kaj je fotografija. Tako da v bistvu v svoji praksi ohranjam fotografsko misel in tudi če delam recimo to, kar je trenutno na razstavi, se fokusiram na fotografski material ali pa kaj ostane kot nosilec fotografskega materiala. Torej v štartu se ukvarjam z fotografskim papirjem in pa z fotografskim filmom. In sicer zanima me, kaj lahko naredim samo materijo, brez da nanjo apliciram podobo, kar je nekako klasičen aspekt fotografije ali pa kako recimo večina fotografijo dojema. In v bistvu nekako dodajam tem surovim materialom ogen, po večini ogen ali pa pač izpostavljam papir in pa filme fotografski kemiji. Zelo me zanima tudi to, kako recimo v istem pogledu, kot je fotograf pa portretiranec v nekem dialogu, v bistvu isto tretiram sebe kot ustvarjalca, pa na drugi strani fotografski material, ki v bistvu direktno odgovarja na neko mojo potezo, tako da v temu oziru se pač nekako probam prepustiti in v bistvu zelo neko otroško igrivost probam ohranjati s tem, da pač poslušam, kaj mi ima material za nazaj zapovedati in nekako to poudaram. Tako da tudi napake, ki se zgodijo znotraj procesa, jih probam večkrat ponoviti, ozavestiti in pač nekaj z njimi narediti, ker se mi zdi nek lep doprinos k samemu delu, pa zdi se mi pač pomembno to tudi nekako poudarjati v lastni praksi. Tako da tukaj so predstavljeni. Na tej steni je izsek serije 4x5 inč, kar pomeni že v bistvu naslov serije pove, da izhajam iz 4x5 inč filma, kar pomeni specifična velikost fotografskega filma. Zbrani so različni filmi, torej vsak različen film glede na distributerja pa glede na namembnost filma se drugače obnaša oziroma odziva na stik z ognjem. Tako da tukaj so predstavljeni štirje, nekateri so tudi kemično obdelani, nekateri so še vedno sproti osvetljujejo, kar pomeni, da ostajajo in ohranjajo neko živost. Predstavljeni so pa tudi tako, kar je tudi ena od stvari, s katerimi se zelo veliko ukvarjam. Ker nekako mi je blizu trodimenzionalen predmet, ne samo 2D ploskev, kar fotografija ponavadi je. Torej, probam ohraniti pri predstavljanju del neko trodimenzionalnost. Torej, tudi če je film dvodimenzionalen, ga nekako probam predstaviti, da ima zadi ali neko refleksno površino in pač distanco od le-te, zato da lahko v bistvu povabi gledalce, da pogleda iz strani in dobi vsaj malo občutka, kako hrbtna stran nekega dela tudi zgleda. Za mano je pa v bistvu tudi en izsek, torej serija 4x5 inčev, ravno zato, ker izpostavljam v bistvu v okvirjih, izpostavljam licno stran filma, tukaj sta pa dva primera poskeniranih hrbtnih strani in pa povečava letih, zato da v bistvu tudi dobi gledalec mal večji pogled, kaj vse se zares dogaja znotraj te dost majhne površine in v bistvu izpostavljam tudi hrbtno stran na ta način.
Poleg fotografskega filma se ukvarjam tudi z manipulacijo fotografskega papirja, kar je razstavljeno v bistvu v hodniku na poti do samega galerijskega prostora. Na levi strani so isto gre ponovno za izsek in sicer serija Pasteli. Gre za različne fotografske papirje, torej od barvnih do črno-belih oziroma namenjenih za barvno in za črno-belo printanje analogno v temnici. Ponovno gre za dosti podoben postopek, torej različne papirje kurim oziroma izpostavljam plamenu. Nekateri so kemično obdelani, nekateri so ponovno ostali živi oziroma nefiksirani in se tudi v samem galerijskem prostoru v bistvu še vedno osvetljujejo in hkrati spreminjajo svojo barvo. Nasproti te serije Pasteli je pa še en malo večje delo, tudi iz serije Pasteli, kjer gre pa za barven fotografski papir in pa gor je v bistvu še nadaljevanje celotnega tega procesa, kjer če vzamem fotografski film kot bazo materiala, s katerim delam in če njemu odstranim svetločutno materijo, ostane v bistvu samo še nosilc, kar je plastika. In zato sem v bistvu tudi nekako v svojo metodologijo opletla tudi polistirensko plastiko za ponovno neko manualno manipulacijo pred ognjem oziroma pred vročinskimi različnimi prijemi. Torej v bistvu že na začetku, ko prideš v galerijo, v bistvu dobiš nekak neko pogled, da se bojo zgodile ne samo dvodimenzionalne ploskve, kar je nekak klasika v fotografiji, ampak tudi neki trodimenzionalni objekti, skulpture, neki, kar v bistvu tudi nekak megli vso to mejo med različnimi mediji, ker se mi zdi tudi nepotrebno, da se kot ustvarjalci definiramo znotraj enega in specifičnega medija ali pa polja ustvarjanja. Torej, polistirenska plastika, ki je žgana, modificirana, v bistvu do neke mere pušča meni kot ustvarjalcu malo več manevrskega prostora, v kakšno obliko ga lahko oblikujem, tako da ga imam lahko malenkost bolj pod nadzorom oziroma ne prepuščam samem materialu, da pač me tok vodi čez proces, ampak v bistvu bolj jaz njega nekak oblikujem in definiram, kaj se bo z njim zgodil. Potem naprej v galeriji je delo iz serije Subtilno, kjer gre ponovno za polistirensko plastiko, ki je žgana, s tem, da tokrat v bistvu res izpostavljam te napake, ki se zgodijo znotraj samega procesa. Torej, če grem jaz recimo z materialom preblizu ognja, se pač zgodijo luknje, preteram material, grem čez mejo samega materiala in to tukaj tudi izpostavljam. S tem, da ker se sicer ukvarjam zelo z pastozno površino, sem se tukaj odločila, da dodam v bistvu še sprej, ki še vedno se mi zdi, da kot medij zelo ohranja neko fotografsko misel v smislu, da še vedno je razlika med licno in hrbtno stranjo, še vedno lahko prepušča in dopušča svetlobni žarek oziroma pronicanje same svetlobe. Tako da v bistvu zato tudi tukaj izpostavljam to delo pod spotlightom, da v bistvu nekako malo poudarim ta fotografski moment, kaj se zgodi s tem, da tudi delo visi na laksu, kar pomeni, da vsakeč, ko gre gledalec mimo, v bistvu ne moreš iti mimo tega dela, brez da bi ga pogledal, pa opazoval, kaj se z njim zgodi, zato ker se premakne ob tem, ko pač se gledalec fizično premakne. Torej, žganje polistirenske plastike in pa spreja sem v bistvu tudi nadaljevala na ta način, da sem dodala še barven element, tokrat je bil rdeč sprej. In v seriji Nosilec v bistvu izpostavljam tri objekte iz polistirenske plastike, ki so v bistvu, čeprav so skulptura, trodimenzionalen objekt, so v bistvu ujeti in zamejeni na beli površini v belem okvirju, kjer v bistvu omejim samo gledanje objekta do neke točke sicer dopušča gledalcu, da poskuša videti vse tri dimenzije objekta, čeprav pač to ne gre. Ampak je isti moment, da v bistvu, ko osvetlimo sam objekt oziroma fotografijo oziroma sliko na steni, se zgodi pronicanje svetlobe čez objekt, metanje sence pod objekt, v glavnem celotna skulptura ponovno se mi zdi, da oživi. Potem naprej je delo z naslovom V teku, torej gre za delo z istim naslovom, kot je naslov razstave in sicer gre za manjši izsek polistirenske plastike, namenoma žgane, prežgane in v bistvu z namensko luknjo.
Teh je bilo tudi izdelano več in te polistirenske plastike so bile uporabljene tudi kot matrica v sami temnici za povečave. In povečave so pa na steni, kjer je izpostavljenih 6 del z naslovom Brezno. Torej v seriji Brezno gre za povečavo, analogno povečavo manjših matric iz polistirenske plastike. Formirale so se različne velikosti lukenj, nekako različne sledove pušča sam ogenj in pa plamen posledično. Tako da je to izpostavljeno v seriji Brezno, ki pa je printana analogno in sicer na papir, ki ima zlato podlago. Tako da v bistvu tudi na ta način nekako probam vsaj malenkost izstopati iz te neke iz klasičnega dojemanja fotografije, sploh pa analogne fotografije. In v bistvu s tem, ko imam na eni strani nekako klasično fotografijo, pa temnico, pa delo z rokami, kar mi je zelo blizu, imam v bistvu na drugi strani modificiranje polistirenske plastike in sem tudi za delo solarna tekstura. Me zanima v bistvu, kako lahko umetno nekako poustvarim to, kar jaz vidim, ko imam v temnici, v povečevalniku matrico, ki je zžgana polistirenska plastika. Kaj se zgodi, ko jaz hočem nekako ta proces preslikati ali pa poustvariti v galerijskem prostoru. In sem zato, da lahko nekako poudarim te neke brazde, ki se zgodijo v samem materialu zaradi žganja, sem polistirenski plastiki dodala reflektivno zlato oziroma srebrno folijo in v bistvu v galerijskem prostoru to postavila z lightboxom, kar pomeni, da nek del objekta vidimo pač svetlobo takšno, kot je in niso toliko zaznavne te manipulacije, ki so se zgodile tekom procesa. Po drugi strani pa lightbox omogoča to, da res izpostavi vse te napake, vse zareze in celoten pač proces manipulacije, ki se je zgodil znotraj tega objekta. S tem, da med tem, ko sem žgala ali pa testirala oziroma pač se igrala pa iskala dialog s polistirensko plastiko, sem je v bistvu nabral veliko nekih testov, nekih kosov materiala, ki niso bili reprezentativni, da jih lahko pač izvzamem iz konteksta in razstavim v galerijski prostor. Tako da sem jih v bistvu izpostavila znotraj dela v temnici, torej jih ponovno uporabljam za matrico za print in to gre za 3 dela naslov serije Metamorfoze, se pravi za matrico uporabljam žgano plastiko, žgan fotografski papir in pa tudi žgano polistirensko plastiko, ki je bila posprejena, kar pomeni, da še neka zadeva, ki doda še neko novo dimenzijo, s tem, da me zelo me zanima, kaj se zgodi oziroma kaj gledalec sploh vidi, ker sem jaz toliko upeta v ta svoj proces, pa toliko se z njim ukvarjam, da se mi večkrat zgodi, da v bistvu, ko pogledam nek končen format, končno fotografijo, vidim čist druge stvari noter, kot nekdo, ki pač prvič stopi v galerijski prostor in prvič vidi to delo. Tako da mi je tudi zelo zanimiv nek ta dialog z gledalci, kaj v bistvu vidijo v mojih fotkah. Delo Subtilno, ki je razstavljeno v začetku galerije, torej polistirenska plastika, ki je žgana in posprejana, sem v bistvu celo zadevo, ker me je pripeljala do tega, da sem preforsirala meje samega materiala z ognom, sem v bistvu naredila še 2 kosa, kjer se bolj zavestno lotevam same modifikacije materiala. In v bistvu iz tega, kako kuram polistirensko plastiko, sem v bistvu prešla nazaj na fotografski film kot svojo osnovo za delo, kar sta te 2 skulpturi postavljeni v center galerijskega prostora. Torej gre za 2 deli iz fotografskega filma Gevatone, sicer z naslovom Dialog. Torej, ta 2 objekta sta bila oba žgana na isti način. Torej, žgana sta bila v tem primeru z Brennerjem in se v bistvu material, ker je živ, se zelo specifično obnaša. In je v bistvu Gevatone zelo primeren, zato ker je še vedno malo trši in lahko tudi samostojno nekako stoji kot skulptura. S tem, da med tem, ko sem ga žgala,
različne stvari se začnejo pač vizualno dogajati znotraj tega materiala in je torej zanimivo izpostavljati, ker tam, kjer se material reži bliža neki tej točki, ki pač ne more več tega pritiska, ki ga pač jaz nekako forsiram. In se mi zdi to zelo zanimivo poudarjati in sem zato tudi v bistvu enega od njiju sprala z vodo, kar pomeni, da ko ti fotografski film spereš z vodo, se z njega tudi spere ena plast in ta plast v bistvu definira tudi neko zunanjo barvo tega objekta oziroma filma, zato je pač eden bolj v rdečih tonih, ta ni bil spran in pa drugi, ki je bolj v zelenih, ki je bil spran z vodo. In mi je tudi zanimiv, da v bistvu sta si v komplementarnih barvah, kar sicer nisem pričakovala, tako da to je tudi ena od stvari, ki se pač zgodi tekom procesa, da probam, ker me zanima, kaj se zgodi, če zadevo sperem. Torej ja, te dve skulpturi pač res bazirata nekak na sami igri, ker je res zelo pomemben del mojega procesa. Hkrati pa v bistvu tudi še vedno poskušam ohranjati neko fotografsko misel, kar se tudi odraža v tem, kako delam svetlobo oziroma samo površino katerega koli objekta že. Ne? Tudi če gre za film, film ima po naravi nek svoj lesk, kjer gre pač za odboj svetlobe in tudi to v bistvu doda v neko trodimenzionalnost. Hkrati pa pač se mi zdi sama svetloba res pomembna in pa tudi interakcija z gledalcem, to, da te v bistvu rahlo prisili, da poskušaš pogledati na hrbtno stran objekta, sicer so tudi namensko pač tako predstavljeni oziroma ustavljeni v okvirju.